Sadna pojedina za slone. Na Tajskem so 75 slonov pogostili z 10 tonami koruze, lubenic, banan, ananasa in korenja. Za Tajce je slon sveta žival in državni simbol, zato vsako leto praznujejo dan slonov. Ti so zelo prijazne živali, pravijo jim tudi nežni velikani. Na Tajskem jih približno 3000 živi v divjini, skoraj toliko pa je tudi v domačenih.